Po podatkih Svetovne zdravstvene organizacije ima zaradi zdravstvenih težav ali starosti že vsak deseti prebivalec okvaro sluha. Izguba sluha je nevidna in ravno odsotnost sluha omejuje možnosti vključevanja v družbo. Slušni aparati in različni tehnični pripomočki omogočajo precej normalno sporazumevanje in vključevanje v slišeče okolje. V Medobčinskem društvu gluhih in naglušnih Velenje so organizirali predavanje, kjer so podrobno predstavili tehnične pripomočke in postopek njihove pridobitve, kar opredeljuje zakon o izenačevanju možnosti invalidov. Namen današnjega predavanja je, da širšo javnost ozaveščimo o okvari sluha, o tehničnih pripomočkih in da v mestni občini Velenje, ki je občina po meri invalidov, ki z njo zelo dobro sodelujemo, tudi ostali, ki niso člani društva, da izvejo vse informacije z prve roke. Predavanje o sluhu z naslovom Izguba sluha še ni konec življenja je vodila Anita Kastelic, specialistka klinične logopedije iz UKC Ljubljana. Sluh je pomemben za vse vidike človekovega življenja, najbolj pa za socialni in pač ves razvoj tudi pri otrocih. Kadar opazimo, da slabo razumemo ljudi, kadar opazimo, da slabše slišimo, da želimo, da nam ljudi ponovijo vprašanja ali karkoli, potem se obrnemo na svojega osebnega zdravnika, ki nas napoti k specialistu, z diagnostičnimi postopki ugotovimo, za kakšne vrste okvaro sluha gre, ali se da zdraviti in če se ne da, ga pač ustrezno opremimo s slušnimi pripomočki. Dostikrat so vzroki lahko določene bolezni, jemanje določenih zdravil, lahko je najpogostejši dedni vzrok, potem izpostavljenost dolgotrajnemu hrupu, nekdo, ki je recimo dolgo časa delal v neki tovarni glasni in če je še dovzeten za okvaro sluha, se to lahko zgodi. Pa določene bolezni v življenju. Sodobna medicina s sistematskimi pregledi sicer nadzira slušnost pri otrocih. Kljub temu pa niso odveč opozorila, da je preventiva vedno boljša kot kurativa. Najstniki se namreč radi zadržujejo v hrupnih okoljih, kot so diskoteke, kinodvorane in koncerti, ni čuti izpostavljen pretiranim in škodljivim dražljajem. Kadar gre že za manjšo okvaro sluha, mi dostikrat našim pacientom damo navodila za čuvanje sluha. Gor so navedena zdravila, ki škodujejo sluhu, tako da so neke smernice, da se pokaže osebnemu zdravniku, katera zdravila bi lahko sluh škodovala, če je sluh že načet. Vsekakor pa na splošno zdravo življenje ne škodi nikomur, ne se gibati v prehrupnih proizvodnjih brez zaščite, pa obiskati zdravnika, ko opaziš, da je kaj narobe. Adem Jahjefendič, vodja programa Center možnosti, ki deluje na Zvezi društev gluhih in naglušnih Slovenije, je predstavil tehnične pripomočke in pravilnik o tehničnih pripomočkih iz zakona o izenačevanju možnosti invalidov ter pravice zavarovanih oseb do slušnega aparata. Predstavil je tudi postopek, kako oseba z okvaro sluha lahko pridobi slušni aparat. Poznamo več vrst slušnih aparatov, kot so zaušesni, ušesni, sluhovodni,
ki so primerni za tiste, ki imajo še nekaj odstotkov sluha. V sklopu Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije deluje tehnično-informacijska pisarna Center možnosti, v okviru katere izvajamo predavanja o pravicah do pridobitve slušnega aparata in pravici do tehničnih pripomočkov. V letošnjem letu smo do sedaj izvedli že 4 predavanja, vabim pa tudi ostala društva, da omenjena predavanja organizirajo in nanje povabijo tako svoje člane kot tudi širšo javnost. Vsa ta predavanja, ko so za gluhe in naglušne, so za mene zelo pozitivna, ker tu ljudje nekaj novega zvejo, se dogovorimo, potem prašajo nas za informacije, pomagajo mi za informacije, pa če je to 50 ljudi, pa vsak dvema pove, še dodatno pove, je že 150 ali pa 200 ljudi informiranih, kako priti do aparata, kako priti do tehničnega pripomočka, kje dobijem informacije, kje je društvo v tak. To je zelo pozitivno in teh predava naj bilo čim več. Ja, seveda vsako predavanje je nekaj novega, ne? Tudi kdaj dobiš lahko slušni aparat, kako ga zdrževati, pa tako, da je za zelo zanimivo predavanje. Ne? In prvo stole, ko nas pride predavati vsako leto enkrat, povabimo več ljudi, tako da si ogledajo te aparate pa pripomočke gluhim in naglušnim. Tako kot z vsemi telesnimi poškodbami, se tudi z okvaro sluha težko sprijaznimo. Naglušnost v življenje prinaša spremembe, na katere se je treba navaditi. Sodobna znanost, tehnologija in medicina ponujajo številne metode in pripomočke, ki osebam z okvaro sluha omogočajo povsem običajno življenje. Zato okvaro sluha sprejmite kot izkušnjo. Življenje je polno doživetij, ki vam jih zaradi okvare sluha ni treba zamuditi.